Horoskop za astrološko znamenje Rak za mesec marec 2017. Prijazno pozdravljeni, dragi raki, drage rakice. In jaz sem prepričana, da ste ta trenutek zelo dobro, da ste čudovito razpoloženi, kajti saj veste, končno se bo zima tudi poslovila in končno se bo začela prebujati pomlad. In to je tisto, kar vi potrebujete, to je tisto, kar si vi želite. In nasplošno, veste, dragi moji raki in rakice, pred vami je en takšen zanimiv mesec, fantastičen mesec, mesec, ko bojo kar srčki okrog vas poskakovali. Ja, prav res. Pred vami se namreč odpira ena taka čudovita pot, ena taka svetla pot. Ne, da boste vi nekam odpotovali, preprosto začelo se vam bo dogajati in dogajalo se bo na področju vašega srčka. Ja, ja, a veste, morda še nimate svoje duše dvojčice, svoje sorodne duše, morda pa, ampak kakorkoli imate ali pa pričakujete, čakate in še nimate, dogodila se vam bo ljubezen v mesecu marcu, dragi raki in rakice. In če je že ljubezen, se bo ta samo še utrdila in resnično boste občutili vso to čudovito radost, vso to srečo in vso to tiste čudovite metuljčke, ki se veste, v našem trebuščku, ki pojejo in plešejo. In to je takšen čudovit občutek, kajti tudi vi se boste spomladjo začeli prebujati. No, predno pa bomo se skupaj zbudili v to čudovito pomlad, vas prijazno povabim, da pridete svoji sreči naproti in odkrijete še neodkrite skrivnosti tudi na takšen način, da pokukate na spletno stran spoznajsebe.si. Ja, ja, tam je marsikaj pomembnega, marsikaj, kar lahko odkrijete tudi o sebi, o svoji sreči in spoznate marsikaj novega. No, pa zdaj pa pohitimo malce naprej, raki in rakice, moram vam povedati, da je za vas tudi nasplošno ta mesec, ko boste zelo radi v krogu svojih najbližjih, v krogu svoje družine. Vsekakor je ta zadeva naperjena s čustveno preizkušnjo oziroma izkušnjo v družinskem krogu, ampak dejansko se bo dogajalo vse tisto, nekako si boste med svojimi dragimi, svojimi domačimi bolj začeli izkazovati naklonjenost, bolj začeli izkazovati ljubezen in vedite, da je to nekaj najlepšega, kar se vam lahko zgodi in ta radost, ki bo prišla k vam je od vseh najvišja energija, to je res tisti izjemen čaroben občutek, ko veste, da je vse mogoče. Skratka, dragi moji raki, drage moje rakice, vam je mesec marec namenil ogromno, ogromno, ogromno ljubezni na vseh nivojih vašega življenja. Torej, izkoristite to dano radost. No, zdaj vas še enkrat prijazno povabim, da obiščete spletno stran spoznajsebe.si, kajti prepričana sem, da boste zase našli prav gotovo kaj zanimivega. Morda vas zanima, kaj vam prinašajo sporočila angeli. Morda vas zanima, kako delujejo v tem trenutku vaše čakre, vaši energijski centri. Morda pa si želite svoje telo, svojo dušo, svojo energijo popestriti, napolniti z dodatno življenjsko reiki energijo. Vsekakor, karkoli potrebujete, napišite svoje SMS sporočilo in kar boste potrebovali, kar boste želeli, kar boste povprašali, to boste tudi prejeli v danem trenutku, bo to za vas pomembno. Skratka, dragi raki, drage rakice, čudovit mesec marec je pred vami. Izkoristite ga v popolnosti. Vse dobro in kmalu bomo spet skupaj.